Virus je prišel, svet je obnemel. Panika že vlada, ker virus nas napada. Na igrala nas ne pusti, zato žalostni smo vsi. Vrtci in šole so zaprti, mi pa smo potrti. Doma se zdaj učimo, da preveč snovi ne zamudimo. Najvažnejša je higiena, tudi roke niso izjema. Če pravil bomo se držali, virus zagotovo bomo pregnali. Tega močno si želimo, saj prijatelje in sorodnike videti želimo.